Lepo pozdravljeni. Verjetno ste že sami opazili, da so v podhodu pri reki Suhodolnici, torej v bližini Mladinskega kulturnega centra, nastali novi grafiti. Mestna občina Slovenj Gradec je pri urejanju mesta dala možnost in priložnost tudi mladim, da dodajo mestu svoj pečat. Za grafiterjem sem spregovorila malo pred dokončanjem projekta. Pa poglejmo, kaj je v ta namen povedal. Torej ste eden od ustvarjalcev grafitov v tem podhodu, v katerem se pravkar nahajava. Kje ste pravzaprav črpali ideje? Ta ideja sem si izmišljal sproti. Gledal sem sam na to, da so pač barve najbolj žive. Da podhod pade v oke, ko se gre mimo. Drugač pa ideja smo si sproti z Blažem Kunejem namišljavala. Pa jih probala tudi pol narediti na steno, ne? In je kar v redu izpadlo. In kaj ste recimo želeli pravzaprav sporočiti? Kakšen podhod pravzaprav želite ustvariti za nas Slovenjgradčane? Pač želimo ustvariti podhod, da ne bo prazen, da ko greš mimo, da je kaj za vide, da niso oni one anarhije, pa tisti punkerski znaki, kot so povsod. In tako je lepša, ne? Veliko kdo nama je rekel, da naj je pohvalil vsak, da je bilo fajn. Koliko časa sta porabila za vse te grafite? Stvar pravzaprav še ni končana, tako da še vedno delata? Ja, zdaj za eno stran smo porabila 40 ur. To je sam teta stran tule. Še za drugo stran bi mogla tudi polovico teg saj še rabima. Pa verjamete, da se bodo torej grafiti obdržali, da se ne bo že jutri našel kdo, ki bo predal še svoj pečat na vanj pečat? Ja, upam, da ne. No. Upam, da ne. Morda kakšen nasvet za vse tiste, ki se ukvarjajo tudi z grafiti? Ja, da probajo se tek zmeni tudi legalno z občino, tako so pa občina najo klicala in so nama to, da legalno naredimo, kar rado delamo. Pa. Poleg zadovoljstva, ki ga boste imela, potem ko bo podhod krasil, vama je občina tudi odstopila kakšen kovanček oziroma evro? Pa plačali so nama spreje, pa dobila smo tako malo nekaj. Ja. Tok, da ni bilo gli zastojn. Torej, mestna občina je dala priložnost pri urejanju mesta tudi mladim. Za kakšno akcijo pravzaprav gre? Ja, mi vidimo mladih velik potencial in v sklopu njihovih aktivnosti, seveda tudi v MKC-ju je prišla tudi ideja, da bi se nekako dogovorili z tako imenovanimi skupinami, ki se ukvarjajo z grafiti. V mestu je kar nekaj lokacij, kjer so grafiti prisotni, ampak je njihova kvaliteta dokaj nizka oziroma so sami grafitarji oziroma tisti, ki so to delali, niso dovolj energije pa truda vložili v to. Ne. Občina reka, da bomo šli tu nasproti. Imeli smo pač tri variante na izbiro, ko smo malo gledali po drugih mestih. Ena je, da se pravi grafitarje omejuje oziroma preganja. Druga je, da se take površine, kot je tu za nama, obda z nekimi perforiranimi ploščami, ki so manj dovzetne oziroma privlačne za grafitarje. Tretja možnost, ki smo jo pa mi zbrali in zaradi katere smo danes tule, je pa ta, da tej skupini prisluhnemo in gremo v sklopu nekih projektov nasprotja. Ne. Ste pri iskanju recimo teh mladih ustvarjalcev, grafiterjev naleteli na kakšne težave? So bili torej mladi dovzetni, željni sodelovanja? Ja, jaz moram reči, da že zapravi, sam Mladinski kulturni center že kar nekaj let, tudi že na prejšnji lokaciji na Celjski cesti, ima kontakte s temi mladimi ljudmi in ni bilo dobenih težav v sklopu tega navezati kontakt in jih nekako motivirati, da te likovno kvalitetno slabe grafite naredijo boljše. Mislim, da to jim je zdaj kar fajn uspelo. Trenutno se torej nahajava v podhodu ob Suhodolnici. To je ena od lokacij, ki so namenili torej urejanju s pomočjo grafiterjev. Obstaja še kakšna lokacija? Torej, boste uredili še kakšen podhod, morda tudi kakšno drugo torej stavbo oziroma zemljišče? Ja, sigurno. To je šele začetek. En podoben oziroma manjši podhod imamo pri parku Rožnik, se pravi pod Belvijem. Tudi ta nas čaka neke take prenove. No, radi bi tudi, da bi grafitarji, te, ki se s tem bolj profesionalno ukvarjajo, tudi neke svoje veščine prenesli tudi na tiste druge, ki,
ki jih pač bolj iz stališča vandalizma zdaj poznamo, ne, da zvendar gre za neko kulturo, neko znanje, tu je odzadi tudi neka veščina, ne, in bi radi, da tudi mladi med sabo začnejo iskati pa se učiti, no. Tudi kaka fasada se bo uredila v mesto, sploh taka, na takih primernih lokacijah, sami vidimo v drugih mestih, da lahko taka likovna oprema, če je kvalitetno izvedena, popestri mestni ambient. Tako da s tem nismo končali. Ne. Sami ste že torej omenili tudi Belvi, pa ko ravno govoriva o urejanju mesta. Kaj je zdaj s to nesrečno stavbo, ki dejansko resnično ne deluje v prid torej urejenosti mestne občine Slovengradec? Lejte, takih stavb je v mestu kar nekaj. No, ampak tako zapoščena, kot je ta restauracija, dejansko ni nobena. Ja, res ne, ker smo tudi že nekaj bili v kontaktu z lastniki, ki smo že nekatere površine, bom rekel, bolj uredili. Zdaj, ta konkretno lokacija Belvije je, kot vemo, se že nekaj časa prodaja za neko ceno, ki pač ni bila na trgu sprejemljiva. Po mojih zadnjih podatkih se pač en resen kupec zanima za to lokacijo. Zaenkrat seveda to ni mestna občina, ker je cena še zmeraj previsoka, za tudi proračunu nimamo sredstva za to. Tako da bomo videli zdaj, kako bo ta zdajšnji lastnik pač ravnal v tem primeru, ali bo najdel primernega kupca ali ne. Recimo, ne more pa mestna občina na nek način recimo vplivati na lastnika, da v nekem določenem obdobju recimo mora urediti stavbo. Vemo, da primer recimo je dobra praksa v Bohinju, tam je župan dejansko sam sprejel odlok, seveda z potrditvijo svetnikov, da morajo najkasneje v obdobju recimo 5 let urediti vse stavbe. V nasprotnem primeru jim stavbo vzamejo. Tudi tak odlok imamo mi na mestni občini. Ampak se ne izvaja. Ne, gledajte, gre za nekaj, morate vedeti, da prvi pogoj, ki lahko mi aktiviramo s mestno občino, je, da je stavba nevarna, se pravi, da ogroža neposredno življenje ljudi, ki so tam v bližini nahajajo. To je prva stvar. Zdaj, druga je pa ta, da če mi izvedemo poseg, mi moramo imeti za to v proračunu namenska sredstva. To pomeni, da mi lahko izvajamo odlok, moramo imeti, ne vem, za tako stavbo, če bi jo hoteli, da sta najnujnejša zdrževalna dela, takoj 30, 40, 50 tisoč evrov ali pa še več. Ne. Teh sredstv pa zaenkrat vemo, kakih so poračuni občin ni, ne, in tudi pol se ta odlok ne izvaja. Se pravi, mi gremo bolj z mehko metodo, da iščemo z lastniki nek kompromis. Primer tega je recimo v neposrednji bližini podhoda parka Rožnik, je ena fasada, ki se zdaj obnavlja in je z vzhodne obvoznice bila direktno vsa ta leta videna in se ravno ta moment obnavlja. Ne. Pa se vam zdi recimo, da s to mehko metodo že skoraj da 10 let pravzaprav iščete neko rešitev, če uporabim recimo vaš izraz, se vam ne zdi, da je morda čas za nekoliko bolj trdo metodo po tem takem? Niti ne. Lejte, če pogledamo tudi primer degradirane cone nove opreme, tudi z njimi smo z lastniki pred letom dvema vzpostavili kontakt in so na lastne stroške aktivirali, da se je zadeva ščisla in da zdaj vse, kar se tiče okolice, je bolj, ni več teh repor materialov, ki je bil tam dolga leta skladiščen. Jasno je, ja, da bo treba verjetno tudi iti bolj resno z nekimi inšpekcijskimi službami naproti, ampak jaz pravim vse po nekih korakih, ne greš takoj s palca, ampak moraš prvo tudi kaj dati od sebe. No, tudi v nadaljevanju bo tekla beseda o mladi kulturi, natančneje v svojo družbo sem povabila mladega Slovengračana, ki se poleg filma ukvarja še s pesništvom in pisateljevanjem. Tomo Novosel, mladi režiser, vas vabi k ogledu novega, kratko igranega filma Rezbar. Torej najprej, kje črpaš ideje, pa lahko govoriva tako v filmu, tako, ne vem, recimo v skečih, pisanju?
Ja, ponavadi kar spontano pride. Nič kaj ekstra ne razmišljam o teh idejah. Časi tudi ne čisto sam. Veliko tega idejnega potencijala, bi rekel, črpam tudi od drugih. Od idej drugih, recimo skeče so bili popolnoma od drugih večinoma ideje. Reč pa za tega rezbarja, sem tudi nekje sedel na kavi pa videl neko zrezbarjeno zadevo. Sem rekel, rezbarbo. Ja, to zdaj govoriš konkretno za naslov, ampak vendarle nek tekst filma, torej neko besedilo, nastane kasneje. Tako, ja, pač gre se v bistvu za to, pač neka zgodba, neko zgodbo že imamo v glavi, ampak nek glavni lik, da ga pač čim bolj izoblikuješ, je fajn, da poznaš njegovo predzgodbo, čeprav je mogoče ni v filmu, ampak da ga čim bolj no, izklesaš ali pa izrezbariš. Kaj pa igravci? Kako torej priti na Koroškem do igralcev? Je vedno audicija, morda tudi kakšne druge poti? Na začetku smo še kar imeli no, princip audicij, zato ker tudi nismo vedeli, koliko je teh potencialnih igralcev, večinoma so gledališniki, teh je kar velik. Zdaj pa se že toliko poznamo no, po teh par letih dela, da v bistvu ni tako težko. No. V bistvu je treba kar fest preštudirati, koga bi za določeno vlogo lahko vzal. Se pravi, nabora je kar velik, no? Tako da s tem ni problema. Na splošno Korošci se radi pojavljamo na filmskem platnu. Jo, seveda nam je všeč, no, komu ni, ampak vseeno se mi zdi, no, da ta izbor mora biti pač tak osebno upravljen, pa nikoli ne vem, ponavadi ne vem v štartu, no, v dobi, kaj igral, ampak malo razmišljam o tem. Recimo konkretno pri rezbarju, bilo treba fest razmišljati, da bi lahko igral zaradi tega, ker v samem filmu ne govori velika. Ne. In igralsko je to moče bolj zahtevno, kot pa če skozi nekaj govoriš. Na splošno so v tvojih delih, ne glede na to, da govori o zadnjem ali prejšnjem delu, večinoma igralci brez neke splošne izobrazbe igralske ali sodeluješ tudi z recimo torej temi profesionalnimi igralci? Zdaj, kar se igralcu tiče, se trudim, no, da bi vedno neke naturščike dobo. Smo pa zdaj recimo imeli pomoč, da smo se lotili tega, tak, da smo imeli acting coacha iz Ljubljane. Se pravi nekoga, ki se ukvarja samo z igro, je pa zljivno to, jih pripravlja na vsako sceno in se je izkazalo kot zelo dobro. Kaj je recimo čar pri naturških, če uporabim isti izraz? Čar je, da mogoče niso tako obremenjeni z neke vrste stroko ali pa svojo izobrazbo, kako to točno prikazati, ker hitro se vljubimo v to, da pač neke stvari recimo, da imamo določenega igralca, ki ga vidimo v enem filmu, drugem, tretjem in je kar podobno. Pri naturščikih imaš vseeno malo več prostora, pa tudi same sebi kaj novega najdejo. Lik po svojih zmožnostih izoblikuje in se pač kar izkaže kot dobro to. No. Če se vrneva k besedilom, kako pravzaprav nastaja? Kot neka dramska dela nastaja sproti med samim filmom? Kako, recimo za vse nas, ki nimamo izkušnje z režijo? Ja, mogoče je na začetku veliko bolj bilo kot neka dramska dela, zdaj pa se že lotim kot pač nek profesionalni scenarij, no, da že napišem, na kakvi kadri bi bili, postavitev, kje bi snemali, da malo bolj o tem razmišljamo, no, da smo pol pri samem snemanju, no, sicer smo malo bolj omejeni, no, ampak stvari vsaj vemo, kak jih postaviti že naprej, da nismo zmedeni tam, no, to se nam je na začetku še kar dogajalo. Kaj pa je najtežje recimo pri prenosu iz teksta v film? Ja, seveda recimo, če sam pišem scenarij, moram pač odmisliti, da sem scenarist, ne? Ker na samem filmu veliko kaj se naredi drugače, prid filma boljše, ampak pač, če se hočeš nujno držati te svoje ideje, da dejansko film s tem še kar uničiš, no. Tako da odstopiš od tega, veš, da je to idejni tekst, da se ne držiš tega striktno in pustiš veliko svobode igralcu. Kaj pa recimo sporoča s svojimi teksti oziroma s končnim izdelkom, če temu tako rečeva, torej z filmom? Poskušaš biti morda družbeno kritičen, morda na nek način vzgajaš ali zgolj strmiš k zabavi torej gledalke in gledalcev? Ja, mogoče čim dlje od tega zabavi, no, film sicer mora biti prijeten za gledat, gledljiv, ampak bolj bi rekel na to družbeno kritično ravno. Čim več razmišljanja. Čeprav so neki humorni elementi, ja, sveda so, ne, da malo razbremenijo, ampak teme so vedno še kar resne, bi rekel. No.
Kako pa se recimo sponzori odzivajo? Je v današnjih časih težko, lažje, morda kot Korošcu na Koroškem, morda še lažje, kaj pa vem, dobiti nekoga, ki te dejansko tudi finančno nekoliko podpre? Ne vem, so bili vaši dosedanji projekti morda tudi finančno podprti? Dobro, vedno smo nekaj dobili, to ne moram reči, da ne. Je pa res, da na Koroškem nimamo nekega posebnega fonda, ne, ki bi to urejo, gdje drugo že imajo. Mogoče je največji problem to, da se filmsko dejavnost trenutno uvršča pod gledališče. Se pravi, mi se moramo prijavljati vedno na neke gledališke razpise in smo s tem še kar omejeni. No. Se pravi, ne črpamo direktno iz nekega sklada, ki bi urejal film. To bi mogoče bila neka taka stvar za prihodnost, da se bi urejal. Zadnji projekt, torej film Razbar, kratek film, morda par besed torej o samem filmu, kako je nastajal, ne nazadnje tudi kakšno je bilo sporočilo, kakšni so bili trenutki med vajami, vse nas zanima. Okay. Zdaj, same vaje recimo sem prepustil temu acting coachu Žiganu. Žiga je imel tu proste roke, igralce je pripravil na svoj način, veliko je bilo sproščanja, preden smo prišli do same igre, da smo se pripravili na to. Veliko je bilo predzgodbe, veliko kdo so sploh, kaj nam želijo sporočiti. Se pravi, tu smo še kar odstopali od scenarija, kar se mi zelo, zelo dobro. Drugač pa snemali smo izključno na Koroškem tokrat. Večinoma proti Pohorju, eni koči, nekaj v Šentjandru, pa v gimnaziji Slovengrad. 5 dni smo snemali, tako da je bilo kar razborljivo. To so pač taki snemalni dnevi. No. Planiramo 8 ur na dan, snemamo 16. Čeprav smo izčrpani do zadnjega atoma, pa vseeno, no, ko dokončaš, je to toliko vredno, kot nobeno finančno sredstvo ne morajo biti vredno. Koliko pa recimo ljudi sodeluje pri nekem takem filmu? Recimo kot gledalec vidiš določene glavne like, recimo, ki so seveda v spredju, ampak dejansko za vsem tem paketom, koliko ljudi stoji? Ok, zdaj recimo smo pač iz prejšnjih filmov se naučili, da bi probali mal manj ljudi imeti. In zdaj, ker je to kratki igrani film, sem rekel, ok, 9 igralcev, 2 glavna lika, pa 7 stranskih. Je pa zanimivo, ne? Čeprav imam 9 igralcev, je vseeno skupne ekipe 22. Se pravi, tehnična ekipa je veliko večja, kot pa igralski nabor. Nekako to izpade, ima pač nekdo, ko ureja samo sliko, direktor fotografije, 3-4 kameramani še zravno, pol tonca, ne? Osvetlava, maskerka, nima. Pogovor nadaljujem z glavnim igralcem v tem slovengraškem, koroškem, kratkem igranem filmu Razbar. V svojo družbo, kot rečeno, vabim Petra Korbosa. Kakšni so recimo občutki, kot človek se potem lahko vidi na velikem platnu? Ste zdaj morda zato nekoliko bolj popularen, kot ste bili še, ne vem, recimo 2 meseca nazaj, malo za šalo, malo pa dejansko tudi za res sprašujem? Ne bi rekel, da sem bolj popularen. Isto se. Isto je. Edino zdaj me pač malo čudno gledajo, ko nimam brade, no. Zaradi tega mogoče bolj popularni. To sem slišala, da ste si v imenu filma pustili brado rasti kar leto dni. Ja, res je. In kako so domači gledali na vas s tisto dolgo Razbarjevo brado? Od začetka je bilo malo čudno, no. Tako bom rekel. Mama je skozi pravila obrise, a ne. No, punca se je navadila, jaz sem se počas tudi. Zdaj pa sem zida pred konca, da je že bilo malo dovolj, no. Teda je bil že cajt, da sem se obril. Tako da dan, takoj po končanem filmu, ste se obrili, ali kako? Že med filmom. Aha, že med filmom. Ja, zaradi ene scene, ko smo jo imeli, ko v bistvu igram mlajšo oziroma mlajšo različico sebe, no. In takrat ste bili seveda brez brade. Na splošno prigod je bilo menda kar nekaj. Čeravno je kratek film z vami, je bilo kar nekaj prigod od brade, o kateri so pravkar že spregovorila. Kaj pa ti so snemali z psom? Da je bilo še kar zanimivo, ja. Odkrito povedano, prvič, ko smo se lotili dejansko tega snemanja s psom, jaz mislil, da ne bo uspelo. No. Zakaj? Ja, ne vem, ful je bil razigran pes, ni bil glih poslušen, vsaj od začetka ne, no. Ampak na koncu se je ful išlo. In kaj ste morali narediti, recimo, v tistem kadru z psom? Jaz osebno ne, tako veliko pes se je mogel delati mrtvega, kar je bilo pa še kar podvig za njega, no, tam. Preveč nas je bilo vsega okrog, no, pač razigran je bil. Je pa tudi kamere pa vse in ene parkrat nam je ustal. Ker teka, ne.
Torej, ostal od mrtvih. Ostal od mrtvih, ja. Kar ni bilo glih zanimivo za videti, no. Ja, ampak potem je čar vseh montaž. Kaj pa nasplošno, recimo, kateri vam je najljubši spomin, ko vas recimo nekdo praša, kaj je bilo najbolje pri snemanju filma? To je pa hudo težko zareči, po mojem vseh 5 dni. Ni nekaj posebne? Ne. Vseh 5 dni je bilo tako super. Ne vem, tako spomin, ko bo zavedno ostalo. Kako pa recimo s teksti? Ste se jih učili bolj kot ne na pamet? Imate morda čisto avtonomijo potem pri improvizaciji tekstov? Kako pravzaprav je potekala ta stvar? Densko pri tem filmu, pri razvari, densko sam nisem imel nekaj ogromno teksta. No. Zelo malo, tako da kar sem govoril, sem densko improviziral. No. Tudi ostali tekst, recimo, ki ga imela soigravka Maša kot francozinja, ne, francoskih si ga jaz densko nisem prebral, ker se mi je zelo bolj zanimivo, da pristno ne zastopim, o čem govori, ali? Ker to mu je imel v scenariju napisan slovenski tekst tudi, ali? Ampak sem rekel, da ne bom si prebral, no, ker bom dejansko vedel, o čem govori in ne bo tako zanimivo. Kaj pa je dejansko najtežje, recimo, če se govori o tistih stvarih, ki so bile najljubše, ki vam bodo ostalo v spominu, brško ne vam tudi tiste najtežje stvari ostane v spominu, kaj bi lahko dejali, da je najtežje? Zjutraj vstati. Meni je to že tek po naravi malo težko zjutro ostati, ali tu pa sploh, recimo, en dan smo snemali, mislim, da skoraj do pol dveh, pa pol predno se človek masko dol spravi, pa spati leže, ura je bila pol, tri, šestih, sedmih po konci, tako da to je bilo najtežje. No. Omenili ste masko, ste imeli kakšno zahtevno masko, no brada je bila vaša, tako da brade vam recimo niso lepili zraven. Kaj pa je bilo tisto, da vas je naredilo tako, pravzaprav dokaj neprepoznavnega? Maskerka je dejansko uporabila malo tega tekočega lateksa, no, da smo dodali malo gub. Da to je bilo tisto, kar je bilo najbolj zahtevno, ker se pač nisem smel. Smejati verjetno, ne? Ne preveč, ja. Smo imeli trenutke, recimo, ko je pač preprosto razpadla maska, to se pač ne da pol poflikati in je treba celotno dovzeti pa nazaj narediti, kar je pa kar dobro uro trajalo, tako da včasih se je zaradi tega zavleklo. Ampak morda to ni slabo, zdaj veste, kako boste izgledali, ne vem, recimo 30-40 let kasneje, ali bi izgledali radi drugače? Ne, sem si bil kar všeč, no, tako da ni bilo slabo. Nadaljujem z razstavo Sodobna umetnost na Koroškem, katera bo na ogled v Koroški galeriji likovnih umetnosti vse tja do 9. septembra. Razstava predstavlja izbor 15 slovenskih in 14 avstrijskih umetnikov, ki jih je kustos Božidar Zrinski izbral na podlagi javnega razpisa. No, na sam razpis lahko povem, da je prispelo kar 90 prijav, 37 iz Slovenije in 53 iz Avstrije. No in kaj v razstavi pove kustos, navajam ga dobesedno, umetnost prehaja meje, ne samo tiste politične ali geografsko določene, temveč tudi meje našega razumevanja in dojemanja sveta. Zelo pomembno je, se mi zdi poudariti, da je v bistvu so lahko umetniki sami predlagali pač neko delo, za katerim se konkretno delo, s katerim se želijo udeležiti te razstave, te predstavitve. Se pravi, da niso na razpisu sodelovali zgolj z svojimi portfoliji ali pa z kompletnim predstavitvijo svojih del, ampak so lahko tudi konkretno že sami na nek način pri sebi naredili tisti prvi zbor ali pa predlog, ki, za katerega želijo, da bi ga bilo fajn ali pa aktualno seveda pokazal. Pri samem izboru sem na nek način sledil parim, bi rekel, vsebinskim izhodiščem, ki so se pokazale pri pregledu posameznih del in oposov posameznih umetnikov. Namreč eno tako prvo izhodišče je bilo jasno neko nadaljevanje, ki ga umetniki oziroma predvsem bi lahko rekli starejše generacije umetnikov, tisti, ki imajo že veliko več izkušenj, ki v bistvu v umetniškem oposu pač sledijo neke svoje ideje in jih v bistvu razvijajo še naprej, tako da se ne predstavljajo mogoče z nekimi novitetami ali pa projekti, ki bi bili narejeni posebej za to razstavo, ampak enostavno v bistvu sledijo svojemu oposu še naprej.
Drug tak, rekel, izhodišče so seveda mlajši avtori, ki se vsak na svoj način odzivajo na to, kaj se danes v umetnosti dogaja in kako v bistvu sami iščejo to pozicijo in kako se v umetnosti najdejo, na kakšen način v bistvu poskušajo postati prepoznavni, ostati recimo temu aktualni, tako v raziskovanju medija, kot v raziskovanju različnih vsebin. Tako da sem na nek način je v bistvu izbor mogoče temelji na v bistvu na treh postavkah, ne, se pravi umetniki, ki se bi rekel zavestno ukvarjajo z raziskovanjem medija, ali to kiparstvo, ali to slikarstvo. Potem so umetniki, ki v bistvu na en tak izjemno, bi rekli, intuitiven in izjemno subtilen način gradijo svoj opus, pri katerih je verjetno veliko bolj poudarjena ta procesualnost, dela nastajajo veliko več časa, to boste lahko tudi sami ugotovili, ko se boste sprehajali po razstavi, ne, da so nekatera izmed del pogojena s tem, da je proces, v katerem nastajajo, nekako enakovreden temu, kar dejansko tudi gledamo. In seveda nekako se mi zdi ta mogoče tretji glavni vsebinski sklop je, so v bistvu umetniki, ki se dejansko odzivajo na čas, v katerem danes živimo, na čas v bistvu današnje vseprisotne medijske kulture, na informacije, ki nas vse skozi bombardirajo na vsakem koraku. Skratka, tudi veliko umetnikov je takih, ki se v bistvu ukvarjajo s vprašanjem, kako to neko informacijsko krajino, ki nas obkroža, v bistvu prestaviti mogoče v nek vizualni produkt, v neko vizualno rekel, sliko ali pa projekt in na ta način pokazati, kaj je tisto, kar nas danes obkroža. Oddajo zaključujem z napovedjo dogodkov v mestni občini Slovenj Gradec. Vse ljubitelje funk in soul glasbe vabim na koncert zasedbe Shower of Towel, ki bo potekala v sklopu slovenjgraškega poletja v petek, torej jutri 26. junija ob 21. uri na Trgu Svobode. V soboto 27. junija ob 21. uri bosta na velikem odru stala dva prekaljena deca, dva prekaljena mačka, in sicer Alfi Nipič in Sixpack Čukur, ki sta združila moči ter se skupaj predala novim aranžmajem. No, še ena napoved sledi. V nedeljo 28. junija pa bo ob 19. uri svojo 20. obletnico ustvarjanja obeležil ansambel Rosa. Na odru bodo skupaj z njimi zaigrali še štirje kovači, škorpioni, ansambel Vihar in ansambel Napev. Kot kaže še en pester vikend, lepo se imejte, doslednjič pa le še srečno.